Najprej z mano državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve Damjan Lah, ki bo predstavil dve zadeve in sicer dva predloga zakonov, ki je vlada danes obravnavala, in sicer zakon o detektivski dejavnosti in zakon o zasebnem varovanju. Prosim. Ja, lepo, lepo zdrav vsem skupaj. Mogoče v uvodnem stavku, da celovita zakonska ureditev obeh področji temelji na strategiji zasebnega varovanja, ki je bila sprejeta znotraj Ministrstva za notranje zadeve. Strategija sama določa področja, ki jih naj država uredi v okviru zasebnega varovanja in pa seveda tudi v okviru detektivske dejavnosti. Seveda ambicija in pa želja države je, da se dejavnosti, da dejavnosti upravljajo ustrezno usposobljene osebe, da so te osebe seveda tudi ustrezno preverjene in da se jasno določijo njihove pristojnosti in pa ukrepi, ki jih smejo izvajati tako na področju detektivske dejavnosti, kakor tudi na področju zasebnega varovanja. Kar se tiče zakona o detektivski dejavnosti in pa bistvenih sprememb in pa novosti, ki jih prinaša, gre za to, da za tem zakonom končno sistemsko urejamo področje detektivske dejavnosti, da z zakonom uvajamo obvezno usposabljanje pred upravljanjem detektivskega izpita in pa, da se pooblašča Inšpektorat Republike Slovenije za notranje zadeve kot organ, ki izvaja nadzor nad kompletno detektivsko dejavnostjo. Glede na to, da pa detektivska zbornica ohranja javno pooblastilo za podeljevanje in pa odvzemanje licenc, je v samem zakonu zagotovljen učinkovit nadzorni mehanizem nad podeljevanjem teh licenc oziroma pooblastil in pa seveda upeljanje sistem inšpekcijskega nadzora. Zelo jasno so določeni pogoji, pod katerimi se lahko licence podeljujejo in seveda tudi odvzemajo. Istočasno je pa zelo jasno in natančno določeno tudi, kdaj Ministrstvo za notranje zadeve lahko odvzame javno pooblastilo, ki je podeljeno detektivski zbornici za podeljevanje licenc. Novost, ki jo prinaša zakon, je tudi to, da detektivska zbornica daje soglasje tujim detektivom in pa določeno je tudi obvezno članstvo v detektivski zbornici. Istočasno zakon določa, kako poteka varnostno preverjanje in kaj so varnostni zadržki in pa upeljuje inštrument ali pa sistem obveznega usposabljanja pred upravljanjem detektivskega izpita. Zelo jasno so določene tudi pristojnosti detektiva in pa njegova upravičenja oziroma ukrepi, ki jih sme izvajati pri upravljanju svojih nalog in pa določeni so pogoji, pod katerimi lahko tuji detektivi upravljajo dejavnost v Republiki Sloveniji, kar pa je seveda usklajeno tudi z direktivo Evropske unije o storitvah na notranjem trgu. Kar se tiče zakona o zasebnem varovanju, bistvene novosti, glede na to, da do zdaj v veljavnem zakonu niso bile zelo jasno določene pristojnosti posameznih organov, ki sodelujejo v sistemu zasebnega varovanja, ta zakon zelo natančno določa pristojnosti tako zbornice, kakor upravnega dela Ministrstva za notranje zadeve, policije in pa tudi Inšpektorata za notranje zadeve. Zelo jasno in natančno so določeni posamezni kriteriji, kot so varnostno preverjanje, strokovna usposobljenost, izpolnjevanje standardov, znanje slovenskega jezika, ugotavljanje zdravstvene in pa psihične primernosti za upravljanje zasebnega varovanja in pa kot novost so odpravljene tudi minimalne kvote, ki se vežejo na število varnostnega osebja kot pogoj za pridobitev licence. Z zakonom je omogočena tudi uvedba tako imenovanega internega varovanja. To seveda pomeni, da so gospodarske družbe ali pa drugi pravni subjekti imajo možnost oblikovati oziroma organizirati varovanje ljudi in pa premoženja na svojem območju in bodo lahko seveda zaposlili usposobljeno varnostno osebje, ne da bi bilo potrebno za to pridobiti posebno licenco.
Za ta način varovanja so predpisani manj zahtevni pogoji, ker javni interes da tukaj ni tako močno izražen ali pa sploh javnega interesa, ni glede na to, da se to dogaja znotraj nekega podjetja, recimo Gorenja ima to možnost, da si uredi varovanje svojih objektov za neko svojo lastno varnostno službo. Kot pomembna novost je uvedba nove licence za varovanje prireditev v gostinskih lokalih, za katero pa bo moral imeti lastnik te licence posebej usposobljene varnostnike. Tukaj s to določbo ali pa s to ureditvijo poskušamo urediti predvsem problem nočnih lokalov, v katerih je delo varnostnikov bistveno drugačno, kot je recimo delo varnostnikov nekih odprtih, na odprtih območjih. Seveda gre za zaprti prostor in pa ponavadi tudi prostore, kjer je na dosegu roke kar nekaj nevarnih predmetov. S samim zakonom se določa tudi transparentnost in pa določenost oznak na delovnih oblekah, vozilih in pa opremi varnostnikov. Te identifikacijske oznake vseh varnostnikov naj bi bile v bodoče poenotene, da bi pa ne povzročili takoj v začetku velikih finančnih problemov varnostnim službam, je tukaj predvideno 5-letno prehodno obdobje, da se vse te oznake poenotijo. Torej ne govorimo o poenotenju uniform, ampak govorimo o poenotenju teh vidnih zunanjih oznak in izuzemamo uniforme. Kot pomembna novost zakona o zasebnem varovanju je tudi določen postopek za varstvo pravic posameznikov. Kot pritožbeni postopek tega, kot veste, do sedaj ni bilo, je pa sistem predviden na način, da na prvi stopni postopek sam rešuje sam nosilec licence. Ukolikor seveda pride do pritožbe, je drugostopenski organ, strokovno združenje, to je zbornica. V primeru pa, da bi varnostnik nezakonito uporabil ukrepe, ki so mu sicer po zakonu dovoljeni, takrat pa nastopi policija, ki seveda izvede ustrezne ukrepe za zavarovanje posameznika, ki je bil deležen v tem postopku. V redu, hvala, Damjan. Kakšno vprašanje za državnega sekretarja na to temo, o kateri je govoril, kakšno drugo temo? Ja. Nove regulative zakona, ki določa lobiranje. Namreč, zanima me, če ste se vi tudi o tem, kaj pogovarjali, kako odkrivati zdaj te lobiste, kako dokazovati ljudem, da lobirajo, to tudi vaše področje? Je glede na to, da lobiranje ne sodi v področje dela ministrstva za notranje zadeve, prekrški iz glede kar se tiče prekrškov, seveda so inštituti, ki bodo ugotavljali sploh, ali je prišlo do kršitev zakona o lobiranju. Tukaj je predvsem protikorupcijska komisija tista, ki bo seveda ugotavljala, ali posamezni lobisti izpolnjujejo pogoje, ki so določeni v zakonu. In pa seveda tudi inšpekcija, ki deluje znotraj ministrstva za javno upravo, ki je nosilec tega zakona. Seveda mi kot, ali pa policija kot represivni organ nastopi seveda takrat, ko govorimo o kaznivih dejanjih. Takrat pa seveda policija opravi svojo nalogo tako kot v vseh ostalih primerih, ko se srečuje z sumom storitve kaznivega dejanja. Rekli ste, da je uvedena nova licenca za te nočne lokale. Ne? Verjetno ste tukaj imeli v mislih Lipo, ne, ki imamo tudi tedni obletnico, pa mi zanima, zdaj ta zakon se bo nanašal verjetno nove, ne, od danes naprej, oziroma od sprejetja. Ne. Od dneva veljavnosti. Pri Lipi je bilo pa ugotovljeno, da to dejavnost upravljajo zelo neizobraženi ljudje, da mogoče tudi zaradi tega pripravlja. A boste kaj za stare varnostnike upeljali kakšno novost, da se bojo oni mogoče dvigani po izobrazbi glede strokovnosti, kako? Kar se tiče izobrazbenega pogoja, tukaj ni nekih sprememb ali pa novosti. Je pa dejstvo seveda, da v sistem upeljujemo pa obdobno obvezno usposabljanje in tudi potrjevanje licenc zasebnega varovanja, kar do zdaj ni bilo. Do zdaj je bil sistem na 5 let. Do zdaj je bil sistem seveda upeljan tako, da enkrat, ko si opravil izpit za varnostnika, si seveda imel licenco podeljeno do konca svoje kariere. Zdaj se ta sistem spreminja in vsakih 5 let bo potrebno
seveda, obnoviti to licenco, usposabljanja so pa seveda vsakoletna. Hvala, gospodu Lahu, se zahvaljujem za to predstavitev.